Matjaž, počakaj malo. Počakaj. Reči, kaj je? Nujno rabim tvojo bančno kartico, meni je moja zablokiralo. Zakaj bi ti zdaj nujno mojo bančno kartico rabila, če se imaš svojo? Kako zablokirala? Kaj prazno imaš? Sa pa veš, ki zdaj je bija Black Friday, zdaj je Black Weekend, zdaj je še enkrat Black Monday, pa tu moraš nekaj kupiti, če češ ali ne. Eno obleko sem našla in 199 evrov na 99 znižano. To sem mogla kupiti, enostavno sem mogla kupiti. Jo, torej si zapravila 100 evrov. Nečudno, kaj imaš zdaj zablokirano. Kaj pa bi te še zdaj rada kupila? Ja, vinjeta za Češko je znižana za 75%. To moram kupiti. Da prosim te, lepo malo mi posodi, no ki kupen. Sploh te še nikoli ni bilo na Češkem. Sploh nimamo nobene veze s Češko. Kaj boš Češko vinjeto? Pa kaj, kaj? Zakaj to rabimo? Čudno, ker ne greš, ne vem, kletke za tigra kupovati, glih tigra nikoli ne bomo imela. Ja, kaj pa, če bom v naslednjem letu mogoče šla? Nora bi bila, če ne bi kupila, če je tako znižana. Veš kaj, zdaj pa tako. Te pa se ti nekaj jeziš, kako so deca razvajeni, kako vedno v trgovini nekaj hočejo, hočejo, kaj hočejo samo nekaj imeti. Če smo pa midva taka. Kaj te midva rabimo, vse tote razprodaje, pa vse tote stvari? Kaj misliš, kaj ljudje pred smrtjo, kaj največkrat rečejo, da obžalujejo? Kaj misliš? Ne vem, da niso bili na Češkem. Joj, veš, kaj ti hočem reči ja zdaj? Največkrat obžalujejo, da so samo kupovali nepotrebne stvari. To sploh ni pomembno, kaj se nas sploh neki Black Friday tiče. To je neki ameriški praznik, ki pa spet nima tudi Black Friday s praznikom nobene veze. No ja, vse imaš prav, samo veš kaj. Tudi tote tvoje video igrice so nepotreben strošek in to bi komot bila tota desetina, ki jo tu pa tam pozabimo nameniti za cerkev. Ja, res je, saj sem isti. Saj, dragi gledalci, se tudi vi prepoznate mogoče v tem. Vsi smo si malo podobni. Ta materialni svet nas je čist požrl, nakupovalna mrzlica, da se kar počutimo, da nekaj rabimo, pa rabimo, pa rabimo, pa kupujemo, pa kupujemo, pa kupujemo. Po drugi strani pa hranimo polne, jaz hranim že 10 let stare obleke, ker kaj pa če shujšam, pa mi bo še kdaj prav. Vsi smo si malo podobni, je tak? Se spomnite, kaj govori Sveto pismo o vdovi, ki je dala svoja dva zadnja novčiča? To pomeni, da ni važno, kdo da, ampak s kakšnim namenom da. Tudi dva novčiča od siromašnega človeka sta lahko vredna več kot največji milijoni. Tako, zaprimo to škatlo, ki nas večkrat pelje v greh kot pa k blagoslovu. Pa raje dajmo gor adventni venček, prižgimo svečo in bomo nekaj zmolili. Tobija luč! Pride. Še preka pa bomo molili, pa rečemo adijo našim gledalcem. Adijo! Adijo!